Tako, počasi se pripravite, začeli bomo z dinamičnim ogrevanjem. Začnemo čez 15 sekund. Še enkrat naj opozorim, danes bomo razmigali tudi možgančke. Med vašimi počitki bomo izvedli tudi kviz, zato imate pripravljene kakšne liste in pa kuli svinčnik, da boste si zapisali odgovore na list, na koncu bomo pregledali rezultate in kako nam je šlo. Pripravite se zdaj za dinamično ogrevanje, začeli bomo s počepom in korakom nazaj, 30 sekund. 3, 2, 1 in gre. Počep, korak nazaj. Še 5 sekund. Še 10 sekund počep korak nazaj. Iz počepa bomo nadaljevali v globok počep brez koraka. Imamo še 5 sekund. Prve vaje. 3, 2, 1. In gremo zdaj nizko. Brez koraka nazaj. Zadnjih 5 sekund oziroma 10. 8. Še malo niže. Pazite na tehnično izvedbo. 4, 3, 2, 1 in stop. Stresimo noge, pripravimo se na jumping jacks. Roke gre na glavo, noge v razkorak. 3, 4 in zdaj. 30 sekund. Še 15 sekund. Vodimo pozor, da kolena ne predamo znotraj, stačamo po prstih. 3, 2, 1, in ustavljamo, spustimo roke. Naslednja vaja bo kroženje z rokami in umestni skipping. Pripravimo 3, 4 in gremo rahel skipping, kroženje rok naprej. Zamenjamo smer dihanja rok. Še zadnjih 10 sekund. Delajte zravnano, stegnite roke. Tecimo po prstih in ne pozabimo na dihanje. 3, 2, 1 in stop. Ko se ustavimo, tako trip smo dvignili, nadaljujemo se ogrevanjem na mesto. Najprej kroženje se na roko naprej. Zamenjamo smer, ista roka. Druga roka, naprej. Zamenjamo smer. Danes nas čaka ogrevanje, potem pa v glavnem delu krožna vadba. Tako kot v ponedeljek, precej intenzivno, na koncu sklop za trup. Nadaljujemo z zamahi triceps. Zadaj pokrčimo roko. Odlično. Nadaljujemo z zamahom nazaj in dvigom na prste. Z gibanjem komolcev na znotraj. Ne spuščamo rok, samo zamenjamo smer. Dobro, spustimo in stresamo roki. Nadaljujemo z rotacijo pogled za roko. Vključite dobro boke. Ena noga je stabilna, fiksirana na tleh, druga noga gre na prste. Dobro se ogrejte, da boste lažje delali.
In da če imamo nekaj muskih fibra, da se dobro ogrejemo in da malo zgubimo. Še 5 sekund. 3, 2, 1 in zaključi. Kroženje po bokih nas je navaja. Stopala fiksiramo na tla. Pogled je obrnjen naprej. Maksimalno kružimo v bokih. Zamenjamo smer gibanja. Dobro, zaključimo, stresamo malo noge. Nadaljujemo z zamahi naprej in nazaj. Lahko se primete za ravnotežje, za boljše ravnotežje. Naredimo 10 ponovitev. Pazite en na drugega in na stvari okrog sebe, predvsem pa na noge. Še 3 ponovitve. In 10. Zamenjam. Druga roka gor. Pripravi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 in 10. Naslednja vaja, ki je sedaj, do sedaj nismo izvajali, bomo odprli tako na prsni koš, dvignili koleno in se približali s komolcem koleno. Delamo izmenično, leva desna. Pogledajte za rokami. Koleno je visoko, trup pa zravnano. Ne iti s trupom proti kolena. Izdih je na vsako stran. Roke pa ostanejo na temeno. 60 sekund. 5 sekund. Ne spuščamo rok. 3, 4. Gremo iz tega do počep. Ko se dvignemo, dvignemo kolena in naredimo isto rotacijo. Vsaka noga, 5 ponovitev. 2, počep, 2 kolena, 3, 2 kolena, 4, 5, polovička, še 5, 6, malo hitreje, 7, 8, 9 in 10. V redu spustimo roki, ogrejemo gležnje in zapestja. Zamenjamo nogo, nadaljujemo z rokami. Takole. Nadaljujemo z krajšo mobilizacijo. Ogreli smo se dobro. Roke damo ponovno za glavo. Približamo komolce v sprednjem položaju in odpremo. Trup. Glavo imamo ves čas obrnjeno naprej. Ponovimo. 10-krat. 4. Vdihaj, ko se odpreš. Izdihaj, ko zapremo komolce. 8. 8. 9. 9. 10. 10. V redu, spusti roki. Naslednja vaja. Damo noge v širino boku. Šli bomo v predklon. Z boki nazaj, z ravnim hrbtom naprej. In obdržimo stegnjene noge ali lahko pokrčene, vendar ves čas isti kot v kolenih. Roke za glavo, good morning, spred klon na stegnjenih nogah. 3, 4, 10, ponovitev. Predklon, zaklon, oziroma do iztegnitve, ni treba z boki naprej. 3, 4, nadaljujemo, 5, 6, 7, 8, še 2 ponovitve, 9 in zadnja ponovitev, 10. Dobro, naslednja vaja bomo naredili 5 kosenic. Težje zverba, v spodnem položaju narediš 2 sklece in se vrneš nazaj na začetni položaj. Stopimo v širino boko. Na iztegnjenih nogah se spustimo dol, splezamo na položaj deske, se ustavimo in vrnemo nazaj, razbremenimo roke in dvignemo in ponovimo. 5 ponovitev, lahko vključite 2 sklici. Nazaj,
Stegneš, dvigneš, ponoviš. 3, 1, 2, nazaj. Četrta ponovitev, iztegnjene noge, pete na tla. 1, 2, vračaš, gor, zadnja ponovitev, predklon. 1, 2, in vrneš, vstaneš, zaključiš. Takole, ena krajša pauza. Zdaj bomo razmigali možgančke. Prvo vprašanje. Zapišite si odgovor na list. Se pravi, katerega leta bodo poletne olimpijske igre v Tokio? 2020, 2021 ali C 2022? Takole. Umikam. Upam, da ste si zapisali odgovor. Nadaljujemo z ogrevanjem. Vzemite kolenico. Naredili bomo počepe, izpadne korake in na koncu zvinke. Lahko vzamete tudi brisačko ali delate brez pomoči kolenice. Najprej naredimo izpadni korak nazaj. Gremo prva noga, izpadni korak nazaj, roke so v predvečenju. 5 ponovitev v stran, 5 zadržimo. 3, 4 in zadrži 10 sekund. 5, potiskaj boke dol in naprej. Še 5 sekund. 3, 2, 1, zravnaj. Vstani, zamenjaj nogo. Stopi nazaj, to korak, boke naprej. Gremo 1, 2, 3, 4 in zadnje ponovitev zdržimo, 10 sekund, vlečemo z nasprotno roko, zunanjo roko, vstanemo zravnani, potiskamo boke naprej, zravnajmo, vstanimo, da si nogo malo odpočimo, naredimo vmes, 10 zvinkov. Primite širše, optimalno, in gremo z rokami čez glavo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, še 4 ponovitve, 7, 8, 9 in zadnja ponovitev, 10. Red, da zaključimo. Kolenico lahko na kratko odložimo. Naredili bomo 10 počepov z dvigom roke na spodnjem položaju. Spustimo se. Najprej damo noge širše od bokov. Spustimo se globoko. Dvignemo prvo roko. Ohranimo ravno hrbet. Ustanemo z dvignjeno roko in spustimo. Ponovimo z drugo. Gor, roko dol. Tretje ponovitev nizko, roka, vstani, dol. Počep, roka, vstani, dol. Počep, roka, vstani, dol. Počep, roka, vstani, dol. Nadaljujemo. Še 4 ponovitve. Roka, vstani, dol. Čim bo rabil hrbet, dvig roke, vstani, spusti. Še 2 ponovitve. Najprej desna, gledamo naprej in zadnja ponovitev, roka, vstani, spusti. V redu. Vzemimo še enkrat kolenico. Roke damo v nadročenje. Naredili bomo po 5 ponovitev odklon v stran. Dvakrat zazivamo na strani, se zravnamo. Ponovimo na drugo. 1, 2. Zravnaj. 1, 2. Zravnaj. Tretja ponovitev. 1, 2. Najbolj roke nad glavo, prsti koš odprt. Dvigni. Četrta ponovitev. Vstani.
in ena, dva, gor še zadnjič levo, ena, dva, in zadnjič desno, ena, dva. Obdržite kolebnice v rokah. Jaz bom zamenjal za brisačko, zato da vidite, tisti, ki nimate kolebnic, kako je opcija narediti za brisačo. Ponovimo sklop. Brisačko prepognimo večkrat, tako da bo tanka. Takole. Primimo širši ramen. Naredimo najprej izpadni korak. Prva noga. Roke tokrat nad glavo, odklon v stran. Ena, pet ponovitev. Dva. Če nimamo brisačke ali kolebnice, naredi samo z rokami naključeno. Štiri, zadnja ponovitev, zadrži. Pet, deset sekund. Še malo, tri, dva, ena, stani. Lahko na kratko spustimo roki. Ponovimo z drugo nogo na drugo stran. Dol korak. Spust, roke nad glavo. Ena, dva, prve noge sta stabilni, tri, štiri in zadnja. Ponovito zadržimo, dihajmo, pazimo položaj bokov, tri, dva, ena. Zravnaj in spusti. Naredimo z brisačko oziroma z kolebnico drugič zvinke deset ponovitev. Tri, štiri, zdaj. Ena, dva, tri, štiri, pet, nič se zvijati, lepo enakomerno, z obema rokama, istočasno preko glave. Sedem, osem, če je kaj bolečin, primi bolj narazen ali zaključi izvajanje, rabimo bolečin. Devet, zadnja ponovitev, deset, v redu. Naredili bomo še enkrat počep, dvig roke ali težja izvedba, roke nad glavo, deset počepov globoko. Roke nad glavo v tem primeru, cel čas nad glavo, kolebnica ali brisačka, tri, štiri, gremo nizko. Ena. Odlična vaja za mobilizacijo kolkov in hrbta. Tri. Niže se bomo spustili, čim bolj ravni hrbtom, bolje bo. To je tudi vaja za pritestiranje za reprezentanco plavanja. Sedem oziroma osem imamo. Devet. Zadnjo ponovitev na kratko zadržimo. Pet sekund. Potiskaj kolena narazen, čim višji položaj trupa, vstani in spusti roke. Malo razmigaj ramensko obroč, iztresi noge. Naredimo še deset oziroma petkrat odklon v stran. Najprej v levo. Tri, štiri, gremo. Ena, dva, sredina. Dva, dva, sredina. Tri, tri, sredina. Štiri, štiri, sredina, pet, pet, sredina, zadnja ponovitev, šest, šest, poredno, stop. Ok, lahko odložimo brisačko, položimo jo tako, da bomo imeli potem na blazini. Čas je za drugo vprašanje kviza. Lahko malo spijete. Drugo vprašanje, vidite na listo. Se pravi, kdaj ima plavalec največjo hitrost? Pri odrivu do odštartnega bloka, B, v trenutku, ko preide v vodo, ali C, ko preide iz podvodnega dela v plavanje. Tako. Upam, da ste si zapisali pravilni odgovor. Zdaj pa ostanimo. Nadaljevali bomo z elastiko. Specifično
odrevanje z elastika. Še vedno smo v prvem delu treninga. Ogrevamo se za krožno vadbo. Stopimo z eno nogo na rob elastike, druga roka bo iztegnjena. Tri vaje, najprej odmik, odmik v stran, 10-krat. 3, 4 in gremo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, nadaljujemo 6, 7, 8, še malo, 8, bici zvija, 9 in 10, zadnja ponovitev, 10, zamenjamo, stresemo roko, zamenjamo roko in nogo, stopimo na drugo stran, dlan gledamo vzdol, roko obokali na trebuh, 3, 4, zdaj, 1, 2, 3, 4, 5, polovička, 6, malo že peče, ne? 7, če zelo težko spustite elastiko, naredite prosto. 8, 9 in zadnja ponovitev, 10. Ok, super. Razmikamo ramenski obroč, ponovimo, oziroma ne ponovimo, ampak spet stopimo s prvo nogo na elastiko. Dvignemo prvo roko v višino ramen, komolec, in gremo rotacija gor. Na vzdol. 2, 3. To se super vključujejo rotatorji rok. 6, maksimalna pozicija, maksimalna amplituda, skoraj čim bolj nazaj in tudi čim bolj dol, brez da bi umaknili komolec, 9 in 10. Ostanite čvrsto tu, v nobene kompenzacije za teleso, osredotočite se na roko, ramo in na rotacijo desnega stegnila ramena. Dvignemo sedaj drugo roko, 90 stopinj v komolcu, 3, 4, skupaj, 1, 2, 3, 4, dol maksimalno, 5, dol, 6, dol, 7, dol, 8, dol, 9, nazaj, 10 in stop. Razmigamo ramenski obroč, stresimo roke, naslednja vaja, zunanja rotacija, 30 ponovitev. Prejšnji teden smo začeli z 20, danes smo že na 30 ponovitvah. Stopite višino bokov, komolce pritisnemo ob telo, jih fiksiramo, dlani gledajo gor in pazimo, da je 90 stopinj v komolcih. Hitrejša izvedba, 3, 2, 1, zdaj. Deset. Dvajset. Še 10 ponovitev. In 30. Spustimo, stresemo roke. Dobro, še zadnja vaja s elastikom. Roke bomo dali v predočenje, v višine ramen. Najprej naredimo 20 kratkih odmikov. Potem bomo brez spuščanja prijeli širše, tako kot na zadnje in šli do iztegnitve. Najprej posek prijem, pripravimo hitra izvedba. 3, 4, gremo 20 krat. 10, iztegnemo komolce. In 20, prijeli širše, ohrani roke visoko, stisni lopatice, iztegni komolce. 10, ponovitev, 2, nazaj, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 in zadnja ponovitev, lopatici, 10. Spustimo roke, stresemo, odložimo elastiko ob strani. Čas je za tretje vprašanje. Dobro pogledajte.
Se pravi, tretje vprašanje, kdaj je bilo zgrajeno kopališče Ilirija? A. 1919, B. 1929 ali C. 2016. Ok, upam, da smo videli, da smo si zapisali. Nadaljujemo z kratko stabilizacijo. Samo en krog bomo naredili. Pokrčimo rahlo koleno, dve vaje imamo. Naprej stopimo na peto, oziroma ne stopimo, ampak se samo dotaknemo tal. Druga noga je stabilna na tleh, s čim manj gibanja, pazimo na ravnotežje. Če lahko, zapremo oči in gibamo znova, se pravi naprej, v stran prsti in nazaj, tudi malo stisnemo zadnico, naredimo pet krogov, dva, v stran, nazaj, naprej, tri, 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 štiri, štiri, že ravno teže, štiri, pet, pet in pet. Če imamo na možnost kakšno mehko podlago, recimo blazino, malo debelejšo, ali če imamo prostor in stopimo na jogi, bo to težje izvedba, da naj stabilna podlaga in bo tudi težje narediti. Če imate opcijo, lahko naredite na blazini ali jogiju. Gremo zdaj druga noga. Tri, štiri, peta spredaj. V stran. Nazaj. Dva, dva, dva. Če to gre predobro, zaprimo oči. Tri, tri. Pazimo na okolico in druge. Štiri, da ne bo kakšne poškodbe. Štiri, pet, pet in nazaj. Pet. Naslednja vaja. Široko položaj nog. Spustili se bomo na tak visok počep. Kolena bomo potisnili rahlo narazen. Odprli prsni koš. Se dvignili na prste visoko in zaprli oči, držimo 40 sekund. 3, 4, zdaj. Dihajmo. Če imamo težave z ravnotežjem, odpremo oči, se ulovimo in potem probamo ponoviti. Dobro, nam gre. Op, prehitro sem rekel. Polovička 20. Stanimo na blazincah, visoko na prsti, še 10 sekund. Dižimo, dihamo. 5, 4, 3, 2, 1. Vstani in stresi noge. Dobro. Lahko malo spijemo. Meni je že postalo vroče, se bomo slekli. Čaka vaš četrto vprašanje, potem pa kružna vadba, glavni del treninga. Takole, četrto vprašanje. Evo. Se pravi, pri katerih plavalnih tehnikah uporabljamo salto obrat? Delfin in prsno, hrbtno in kravl, žabica in metuljček. Tako vrce. Dobro, se še enkrat preberite. Smo videli, zapisali, evo četrto vprašanje, umaknemo. Takole, nadaljujemo z glavnim delom treninga. Čaka nas poček z obremenitvijo, nadaljevanje v poskok, seveda lažja izvedba poček brez obremenitve naše selekcije in pa brez poskoka delamo skupaj 30 sekund. Druga vaja, plezalec v deski, to je na dlaneh, tek v deski, hitra izvedba, lažja izvedba, navadna deska ali Spiderman, ki je pro koleno v stran. Tretja vaja, pritek za glavo, dvojni V in dvig telesa, lažja izvedba, samo pritek za glavo, brez dviga nog in trupa. Vojaški poskoki, lažja izvedba gosenica, srednja izvedba brez poskoka, in pa osnovna izvedba, dol, skok vertikalno. Peta vaja, oziroma četrta, dvig bokov, enomožno ali somožno, in pa zadnja vaja, sklice na žogi, na loncu, ali poprosto moške ali ženske. Smo pripravljeni, čez 8 sekund začnemo, najprej vdeš,
prva in druga selekcija, ostali brez. Poček, 3, 4, zdaj, 20 sekund. Skozi gibanje, dinamično. Še 5 sekund. Tako bomo odložili obremenitev, tisti, ko jo imamo. 3, 4, odložimo obremenitev in nadaljujemo v postop. Pomagajmo si malo z rokami. Še 3 sekunde. 2, 1 in stop. V redu, spustimo se na tla. Naslednja vaja je plezalec. Lahko je plezalec v hoji, Spiderman v stran ali navadna deska. Delamo 30 sekund. 3, 4 in zdaj. Tečemo v položaju deske. Boki so nizko, glava gibe dol, naravnost in dihanje globoko. Še 15 sekund. Danes bomo naredili 3 kroge. Zadnji krog bo intenziven z kratkimi pauzami. Še zadnji 5 sekund. 3, 2, 1 in stop. Naslednja vaja. Brisačka in blazina, pritek za glavo, dvojni vrh. Uležimo se na drevo. Iztegnemo roko predločenje, nadločenje. 3, 4 in lahko dvignemo tudi telo. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 in 16. Ostanemo, pripravljamo se na vojaški poskok oziroma burpe. Demonstracija 10 ponovitev. Dobro, odvil in vertikalni skok. Ko brez skoka. 3, 4, 10 ponovitev. Evo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, še 3 ponovitve, 8, 9 in 10. Zadnja vaja, ženske ali moške sklece, 16 ponovitev. Lahko vzamete medicinko, lovnec ali višjo podlago, na katero se oprete. Pripravimo 3, 2, 1, zdaj. 1, nič hitet, stisnemo trebušne. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Če delamo na višji, kot višjo položaju, zamenjamo roko. 1, 2, 4, 5, 6, 7 in stop. Dobro, bravo, prvi krok. Med počitkom bomo malo spili in odgovorili še na eno vprašanje. Takole. Dobro premislite, preberite in odgovorite. Se pravi, koliko metrov je največ dovoljeno plavati pod vodo po štartnem skoku in odrivu od stene? A 10 metrov, B 15 metrov ali C 20 metrov. Umikam. Imamo še 15 sekund do druge serije. Ponovimo isto izvedbo. Pripravite kettlebell. Začnemo z dinamičnimi počepi prosto ali z obremenitvijo, kako je tudi steklenica vode. Smo? 3, 2, 1, zdaj. Spustite.
Spustimo se nekje po 90 stopinj. Še 8 sekund, do umika, 5 sekund, 3, 2, 1, odložil vremenito, če ne vraš, nadaljujemo po skoku. Še 5 sekund, 3, 2, 1, in stop. Dobro, bravo. Naslednja vrat na zanec, v teku. Jaz bom pokazal lažjo izvedbo, tokrat v hoji. Pripravimo, dvignimo, 3, 2, 1 in gremo. Naravno s koleno pod sebe, izdi z vsakim drugom kolena. Smo na polovičke, opcija tudi spadrem in koleno v stran. Še 8 sekund. 5, 4, 3, 2, 1 in stop. Poleži se na trebuh. Pritekne glavo, 16 ponovite, začnemo čez 8, 5 sekund. Roke v nadločenje, 3, 2, 1, rahko dvig zdaj. 1, 2, stisni na patici, dvigni dlani in pomoč visoko, ob telo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 13, 14, 15 in zadnji ponovitev, 16. Ostani, odlično. Čez 10 sekund naredimo vojaški poskok oziroma prvi domače. S poskokom ali brez. 10 ponovitev, 3, 2, 1, zdaj. 1, 2, ne spustimo po prenisko, ne spustimo po dotak, zaključimo gibanje v položaju drsa. 5, 6, 7, še 2 ponovite, 8, 9, zadnje ponovite, 10, 100, odlično, skleca. Zadnja vaja v tem sklopu, oziroma te serije. Moška skleca ali ženska skleca ali dvignjena roka. Pripravi 3, 2, 1, zdaj. 16 ponovitev, 2, 4, 5, tudi spodaj, zdaj zgoraj, 7, 8, čas za zamenjavo roke. Pripravi naprej, 9, 10, 11, nizko s telesom, 12, 13, 14, 15 in stop. 16, bravo. Super. Na počitka. Čas je za šesto vprašanje. Takole. Naslednje vprašanje. Prosim, ne pišite odgovorov. Se pravi, vprašanje. Kateri plavalec v štafeti je najpomembnejši za dobro uvrstitev štafete? A. Tisti, ki plava prvi. B. Tisti, ki plava zadnji. Ali C. Vsi štirje plavalci. Ok, smo videli, še na kratko enkrat. Ok, čaka nas zadnji krog. Okay. Zadnji krog malenko skrajšamo. Zelo intenzivno s kratkimi pauzami bomo naredili zadnji krog, tretji krog in sicer. Začnemo kar z poskoki iz počepa, 20 sekund samo. Potem nadaljujemo z plezalcem, tudi samo 20 sekund. Takoj bo pritek za glavo, bomo naredili 16 ponovitev. Burpee 10,
in pa zaključimo s skicami, tudi 16 porovitev. Čez 10 sekund začnemo, kar bo skok iz počepa, če ne skačemo hitra izvedba, počep navadno. 3, 2, 1, zdaj. Pazimo, da kolena ne gremo znotraj, iztegnite se gor. Še 10 sekund. 5 sekund, bravo, 3, 2, 1, in stop, redo, pripravi se na plezalca, spustimo se, 3, 4, zdaj, lažje zdaj pa navadna deska. Če je krok pretežak, izpusti kakšno vaje, se priključi pri naslednji, še 10 sekund, še 5 sekund, 3, 2, 1, stop, leži se na trebu, 16 krat pritek za glavo, dvojni vrat, 3, 4, zdaj, 1, tukaj nekaj pet, 3, osredotočite se na zgornji del vrta, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5 in zadnje ponovitev, 16, stop. Vstani, pripravljamo jaški poskok. 3, 2, 1, zdaj, 7 ponovitev, 1, dihajmo, 2, 3, 4, 5, ponovitev, bravo, 6, 7, 8, 9 in 10, skrbi se roke, 10 ponovitev skec, če delamo na žogi, 5 leva, 5 desna, brez spuščenja kolen, 3, 2, 1, gremo, 1, nekaj 5, 2, 3, 4, 5, zamenjaj roko, 3, 2, 1, gremo, 6, 7, 8, 9 in 10. Ok, super. Stresamo roke. Bravo. S krožno vadbo smo zaključili. Imamo še dve serije trebušnjah, oziroma sklopa za trebušne, za kor. Sedmo vprašanje. Še na glas preberem, katerega leta je plavalni klub Ilirija dopolnil 100 let obstoja. A. 2009, B. 2009, oziroma 1919, pardon, in pa se odgovor 2019. Mislim, da vem. Umikam. Evo, bravo. Po koncu trebušnjakov imamo še jedno vprašanje, potem vas pa seznanim z odgovorom, z odgovori po stričnju. Pripravite blazine. Uležimo se na hrbet. Malo smo spili. Lahko vzamemo medicinko ali delamo prosto roke na prsih. 16 ponovitev. Kratek pogreb trupa, nič mahat z medicinko oziroma za obremenitve, če imamo, lahko je to flaška, lahko je to kettlebell, lahko so samo roke. Fiksiramo jih od glavo in se pripravimo. Začnemo čez 4, 3, 2, 1, zdaj, 1, 2, 3, 4, izdih je v zgornjem položaju, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, še 2 ponovitve, 5 in 6. Ko odloži, 15 sekund počitka, roke bomo dali za glavo, levo koleno,
desni povolec, rotacija, glava ne prebušne, začnemo čez 3, 2, 1, nogo zrak, zdaj. Prejše zdaj, pa. Še 8 sekund, 5 sekund, glava, 3, 2, 1, stop, obrni se okrog, pripravi se na lahko desko. Začnemo čez 8. Če imamo kaj rezerve, se kar dvignimo položaj deske. Vsi skupaj pa čez 3, 2, 1, dvignimo. Dihamo 30 sekund. Stiskajmo trebušne. Stisnimo zadnico. Petje pritisnimo eno v drugo. In vključimo dobro noge. Še 15 sekund. Če čutimo hrbet, gremo v višji položaj, oziroma letnico, zaletiramo nos dol naprej. Hrbta ne smemo čutiti, če je težko, odloži, nič hudega. 3, 2, 1, in stop. Super. Še enkrat ponovimo, potem pa čas za zadnjo vprašanje in stretching. Začeli bomo čez 13, oziroma 10 sekund. Vzemimo decinko, oziroma obremenita, cel čas je na glavo, ali roke na trebuh, 3, oziroma na prsa, 3, 4, gremo 16 ponovitev, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, obdržimo spodnji del hrbta na tleh, še ena ponovitev, 100, odlično, malo se odpremo, roke za glavo, pripravimo plavanje prebušne, rotacija, 3, 2, 1, hop, naravno smo pravi špičke, obračaj zgornji del, spodnji del hrbta ostane na tleh, pritisni ga od tleh. Še 8 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. In stop. Obrni krok. Pridrava deska. Zadnja vaja. Zadnja serija. 5 sekund. 4, 3, 2, 1. Dvignemo boke. Držimo. Dihajmo. Vrat sproščen. Glava podaljška trupa. Aktivirane lopatice. Še 20 sekund, brez premikanja, še 15, pazimo krivino hrbtno, stisnemo trebuh, še 10 sekund, trebušna je še mala, 7, 5, super, 3, 2, 1, stop, stop, bravo. To je to, kar se vagbe tiče, še eno vprašanje. Upam, da je še kaj krvi v možgančkih. Vrni se v nogah in v rokah. Evo, zadnje vprašanje. Še preverim, malo dolgo je, se vidi. Kateri plavalec Ilirije je v vsej zgodovini kluba najhitreje preplaval 50 kravl v 50-metrskem bazenu. A. Peter Mankoč, B. Jernej Godec ali C. Ironman. Se mi je zdelo, da prav piše. Ok, to je bilo 8. vprašanje. Za vprašanje smo zaključili. Malo še premislite, upam, da smo si zapisali odgovore. Zdaj pa naredimo še en krajši stretching. Naredili ga bomo danes stoje. Malo še spite in nadaljujemo. Takole. Razkorak in predklon. Zadržimo. Stegnite kolenje. Gremo z rokami in telesom proti eni nogi. Stopi maksimalno narazen.
dati strani. Sredina, zravnajmo se, potisnemo boke naprej, da čutimo zgornji sprednji del stegen, fleksor je tudi malo premikavke in kvadriceps. Roke zdaj dajmo na glavo in se odklonimo v stran, tako da začutimo stranski del hrbta, to je mišica latissimus, umirimo dihanje. Zamenjamo smer. Počasi spustimo roke. Stopimo ožje. Prekrižamo roke zadaj in se spustimo v predklon. Roke v zaročenje. Spusti glavo, dihaj. Umiri se. Razbremenimo. Stresemo roke. Bomo še enkrat ponovili. Če nam drsi, se kar priprimimo. Ponovimo še enkrat. Gremo naprej. Roke nazaj. Glavo dol. Pustimo, dvignemo, stresemo roke, stresemo noge, raztegnemo kvadriceps. Potisnite boke naprej. Če gre, se primi z obema rokama ali z nasprotno roko. To je težja izvedba. Može tudi bolj efektivna, ampak če se je težko narediti, stresemo nogo, zamenjamo. Boka potisnemo naprej. Dobro, stresamo noge, raztegnimo ramenski obroč. Zamenjamo roko. Spustimo, raztegnimo triceps. Zamenjamo roko. Stresemo roke. Primemo glavo. Z eno roko se nagnemo v strani in nasprotno roko iztegnemo proti tlom. Potiskamo ramo proti tlom. Z nasprotno roko vlečemo glavo v stran. Gremo z glavo rahlo naprej. Na sredino pridružimo drugo roko. Spustimo glavo, držimo. Zamenjamo smer, spustimo prvo roko in zarotiramo v stran. Dobro, razmenjamo mesto obroč, stresimo roke, še zadnja vaja. Postavite se ob steno ali na kakšen rob, raztegnimo pectoralis. Malo pogledajte, če nimate umazanih rok, da ne bo odtisa na steni. Mislim, da mami potem ne bo vesela. Roka je lahko tudi pokrčena. Potiskamo ramo naprej. Zamenjamo roko. In stresamo. Bravo. Nič bistvenega nismo pozabili.
to je bil današnji trening, evo smo na 55 minutah, se pravi že malo hitrejši trening kot prejšnjih. Tole so še odgovori na dana vprašanja. Veliko bojev. 1, 2, 3, 4, 5. Prvih pet vprašanj je bil B, potem 2 C in pa zadnje vprašanje. Uganite. B. Upam, da smo imeli kaj prav. Če smo imeli prav, dajmo še kakšen like tam na zraven. Evo, tako. Da ne bom ustni fibra, bolečim v mišicah. Spite kakšen magnezij, če imate valček, se malo povalčkajte, še raztegnite kakšno mišico, ne bo nič narobe. Sicer pa se jutri vidimo v živo z Lauro, v 20 uri, v pol petih, na mobilnosti strečingu, na regeneraciji v bistvu. Potem pa z mano v petek, isti čas, se pravi v pol petih, z malinko slažnim treningom, malo drugačnim. In se vidimo čez dva dni, petek. Tako. Še kakšen like, nima noben prav. Ok, lepo se imejte. Čau, hvala za družbo.